Pozdravljeni. Obravnavali bomo pozitivno povratno zanko in njeno analitično rešitev. Oglejmo si sledeči primer. Določimo analitično rešitev pozitivne povratne zanke, ki je podana z enačbo y pika je enako AY. Se pravi, prvi odvod y je AY. Če prepišemo enačbo, se pravi y pika je enako AY, ugotovimo, da imamo tule Newtonov način zapisa odvoda. V nadaljevanju uporabimo Leibnizov način zapisa odvoda in zapišemo dy po dt je enako a krat y. Pri tem sta izražena diferencial y in diferencial t. V tem primeru gre za diferencialno enačbo z ločljivima spremenljivkama. V našem primeru bomo dali y na eno stran in t oziroma diferencial t na drugo stran. Lahko zapišemo 1 za y, dy je enako a dt. Se pravi, delimo obe strani za y, dobim 1 z y, dy tule ostane, dt postavim na desno in lahko zapišem enačbo, ki smo jo ravnokar dobili. Sledi integriranje leve in desne strani enačbe. Zapišem integral 1 z y dy je enak integralu a dt. Integral 1 z y dy je logaritem y, integral a dt je a, v našem primeru je to konstanta, lahko bi jo pisali tudi pred integralskim znakom. Integral od dt oziroma 1 dt pa je enak t. Seveda se je morda že kdo vprašal, kje je tu integracijska konstanta. Tudi to moramo upoštevati. Tule bomo zapisali plus in v našem primeru bomo namesto konstante c zapisali ln oziroma naravni logaritem c, kar se bo izkazalo za uporabno v nadaljevanju reševanja enačbe. Se pravi, namesto c lahko pišem ln c. Zakaj? Morda tule ilustriramo na sledečem primeru, zakaj smo uporabili namesto konstante c ln c. Na primer, če imamo funkcijo y je enako logaritem x z osnovo 10, lahko pogledamo, katere vrednosti y zavzame. Če naredim tabelo, tule označim x, tule označim y in recimo za x zapišem vrednosti 1 lomljeno 100, 1 lomljeno 10, zapišem tule še 1, potem zapišem 100
in 1000. Pogledam, kakšne so vrednosti y. Naprimer, če je x enak 1, naprimer, če je tule x enak 1, se vprašamo sledeče, se pravi 10 na y je v našem primeru 1. Iz tega sledi, da je y enak 0. V tem primeru je y tule enak 0. Naprimer, če imam tule 100 na y oziroma 10 na y in če je to enako 100, je v našem primeru y enak 2. Tako da tule zapišem dvojko, na podoben način tule trojko. No in sedaj, če se vprašamo 10 na koliko je 1 vlomljeno 10, lahko zapišemo tule minus 1 in tule lahko zapišem minus 2. Če bi sedaj skiciral funkcijo y, se pravi, tule naredimo ordinato, tule naredim absciso, zapišem x, zapišem y in zapišem funkcijo y je desetiški logaritem x. Ugotovili smo, da je pri x je enako 1, vrednost logaritma enaka 0. Pri vrednosti 10 recimo bi tule beležili enko, se pravi, tule bo nekoliko nižja vrednost in pri recimo vrednosti 1/10 beležimo tule minus 1. No, če bi zadevo tabelirali bolj podrobno in natančno, bi dobili funkcijo, ki bi imela nekako takšnole obliko logaritma. No, tule morda nisem ravno ujel tele vrednosti, vendar pa vidimo, kakšno obliko ima ta funkcija. Tako da vidimo, da funkcija y zavzame vse vrednosti. Se pravi, te vrednosti gredo do plus neskončno in na drugi strani do minus neskončno. Iz tega sledi, da bi lahko namesto konstante c zapisali tudi desetiški logaritem konstante c. Recimo, v našem primeru pa bomo uporabili naravni logaritem, kar se bo izkazalo za uporabno v nadaljevanju. Se pravi, zaradi tega smo tule zapisali logaritem c namesto integracijske konstante c. No, če tule nadaljujemo z rešitvijo naše enačbe, lahko zapišemo, da je e, se pravi naravno število e na at plus ln c enako y. Če zadevo nekoliko obrnemo in hkrati upoštevamo, da je seštevanje v eksponentu lahko izraženo kot množenje z osnovo e, v tem primeru lahko zapišemo, da je y enak e na at krat e na ln c. No, tule imamo sledeče pravilo.
Pri logaritmiranju velja recimo, če je zadeva takšna kot v našem primeru, se pravi, da imamo I na ln c, da je ta izraz enak c-ju. Oziroma, če zapišemo to pravilo splošno, se glasi, oziroma ima takšnole obliko, se pravi, b je enako, oziroma b na logaritem z osnovo b n je enako n. Na našem primeru imamo za b število i, se pravi naravno število, tule v eksponentu prav tako, no in tale n je v našem primeru integracijska konstanta c. Tako da upoštevamo pravilo oziroma dejstvo, da je i na ln c enako c. Iz tega sledi, da lahko zapišemo y je enako c krat i na at. Tole, kar smo tule dobili, je ena od rešitev, ki ji rečemo splošna rešitev. Se pravi, tole je v našem primeru splošna rešitev. Nas pa v nadaljevanju zanima tudi partikularna rešitev. To je rešitev, kjer upoštevamo začetne pogoje. V tem primeru bomo zapisali sledeče. Se pravi, upoštevamo, da je ob začetnem času t je enako nič, y enak y nič. Nas pa zanima, kakšna je vrednost konstante c. Če to upoštevamo v gornji enačbi splošne rešitve, lahko zapišemo y nič je enako c krat i na a krat v našem primeru t, ki je enak nič. Sledi y nič je enako c krat i na nič, kar nam da 1. Sledi c je enako y nič. In če zapišemo partikularno rešitev, se le-ta glasi y je enako y nič krat i na at. Tako prišli smo še do partikularne rešitve, ki upošteva začetni pogoj, da je ob času t enako nič, y enak y nič. In to je naša partikularna rešitev.